Ja, lep pozdrav, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje in seveda vsi ostali, ki nas spremljate. Evo, mi smo nazaj, lockdown se je končal in upamo, da je bil to absolutno zadnji lockdown za kar nekaj časa. Vračamo se z eno zadevo, ki smo jo sicer začeli že pred tole karanteno in sicer verjetno ste opazili, da smo na ploščadi pred knjižnico pred nekaj časa postavili panojsko razstavo z naslovom Industrijsko celje, ki nekako je posvečena paradnim konjem celjske industrije med leti 1945 in 1991. Jaz sem prepričan, da je marsikdo med vami s temi podjetji bil povezan, mogoče celo poklicno. Zato vas tudi vabimo, da ko boste gledali tole predavanje, v komentarjih spodaj napišete, če imate kake spomine na ta podjetja, bomo veseli, če jih seveda zberemo. Danes je z nami avtorica razstave, naša sodelavka in tudi vodja domoznanskega oddelka v Osrednji knjižnici Celje, doktorica Alenka Hren Medved, ki ji bom zelo kmalu predal besedo. Edino to bi še rad povedal, včeraj, kot veste, je bil praznik mestne občine Celje. 11. april, dan, ko je knez Friderik Celju podelil mestne pravice. Žal je običajna proslava odpadla oziroma je bila prestavljena. Vsekakor na tem mestu čestitamo vsem prejemnikom najvišjih občinskih priznanj. Mestna občina Celja pa tudi spodbuja, da so dejavnosti kulturnih zavodov nekako usmirjene okrog tega praznika v Celje. In evo, to je tudi način oziroma gesta, s katero se Osrednja knjižnica Celje in pa Univerza za tretje življenjsko obdobje Celje pridružujeta prazniku mestne občine Celje. Tako, zdaj pa uživajte in Alenki predajam besedo. Z razstavo Industrijsko celje smo želeli opozoriti oziroma se pokloniti dediščini celjskih industrijskih podjetij. Z njo smo želeli se spomniti nekdanjih zaposlenih v celjskih industrijskih podjetjih. Mnogi od njih danes delajo v naslednikih teh celjskih industrijskih podjetij. Vsi pa smo in še vedno uporabljamo izdelke, ki so jih proizvajali v celjskih podjetjih. Vsi se spomnimo na primer indigo papirja, pa kopirnega papirja, ki ga uporabljamo še danes, barvice. Še danes imamo cetisove potne liste. Uporabljali smo in še vedno uporabljamo kuhinske lonce, tovarne Emo in pa lepilo za keramiko, kadar ki obnavljamo po hiši. Mnogi uporabljajo kmetijske kemijske pripravke Cinkarne Celje. Nekoč smo s ponosom nosili športna oblačila znamke Toper in pa še vedno se kdaj nakitimo in smo se nakitili z nakitom Zlatarne Celje. Dediščina celjskih industrijskih podjetij pa niso samo njihovi izdelki, so tudi lepi spomini. Mnogi od nas smo kdaj, sicer jaz v svojih rojstnih letih, počitnikovali v počitniških domovih nekdanjih celjskih podjetij. Naši starši ali pa starejše generacije se pa še spomnejo društev, klubov, raznih izobraževalnih ustanov in društev, športnih dejavnosti, ki so jih organizirali nekoč v sklopu teh velikih podjetij. Da pa bi lahko dobro razumeli nastanek celjske industrije po drugi svetovni vojni in kasneje da se kasneje lahko osredotočimo na predstavitev teh celjskih velikanov, pa se bomo najprej osredotočili na leta po drugi svetovni vojni, ko je bilo maja 45 Celje osvobojeno. Konec druge svetovne vojne je bilo Celje opustošeno od številnih bombnih napadov, porušenih ali poškodovanih je bilo kar 521 zgradb v mestu. Maja 45 so se skozi mesto proti Koroški pomikale kolone četnikov in ustašev, v nasprotni smeri pa so se vračali številni vojni ujetniki in celjski Nemci
ki so se kljub vsemu odločili vrniti v domače mesto. Mnogi od njih pa v mestu v Savini niso bili več dobrodošli. Saj je v povojnem obdobju, še posebej leta 1946, celjsko zgodovino močno zaznamovala ustanovitev teharskega taborišča in z njim povezanih povojnih pobojev. Povojna oblast je kmalo začela z izgradnjo novega družbenega reda, katerega del so bile tudi zaplembe premoženja. Tako je pod državno okrilje prišel večji del celjskih industrijskih in obrtnih obratov, zasebni sektor pa je bil dokončno odpravljen 3 leta kasneje, leta 1948. Da se je življenje v Celju v letih po drugi svetovni vojni lahko vrnilo v stare tirnice, je bila potrebna čimprejšnja obnova mestne infrastrukture in ponovna oživitev nekdaj cvetočega celjskega gospodarstva. Konec 40-ih let 20. stoletja so Celjanom najbolj ostali v spominu racionalizirana prehrana, stanovanjska stiska in slab položaj celjske industrije, ki se je ob izgubi nekdanjih tržišč in prekinitvi dobavnih tokov ter pomankanju strokovnega kadra le počasi opomogla. V 50-ih letih je bila dokončana elektrifikacija mesta, izboljšali so prometno infrastrukturo, začeli so graditi hudo potrebna stanovanja in modernizirati industrijo. Tako se ob koncu prve petletke leta 1951 življenje Celjanov le počasi začelo izboljševati. Leta 1954 pa je Celje doživelo uničujočo poplavo, v kateri je življenje izgubilo kar 22 ljudi, mesto pa je utrpelo ogromno materialno škodo. Poplava je spodbudila obsežno regulacijo Savinje in Voglajne, ki je bila izvedena v letih 54 do 61. Sredi 50-ih let 20. stoletja pa se je okraj Celje mesto priključil okoliškemu okraju Celje in tako je nastala velika celjska občina. Celjska podjetja so se širila in zaposlovala vedno več delavcev. Leta 54 je kar v 18 industrijskih podjetjih bilo zaposleno več kot 7000 delavcev. Gospodarski razvoj mesta je bil osnova za dvig življenjskega standarda njegovih prebivalcev. Pospešeno so se gradila nova stanovanja, izboljšale sta se komunalna ureditev mesta in zdravstvena zaščita, ustanovljenih je bilo tudi več izobraževalnih ustanov. Poskrbelo se je za obnovo starega mestnega jedra in s tem za ohranjanje kulturne dediščine. Z ustanovitvijo likovnega salona, študijske knjižnice, muzeja revolucije se je okrepilo kulturno življenje v mestu. Tako je Celje 60. leta pričakalo kot tretje najbolj razvito mesto v Sloveniji. Z uvedbo dogovornega gospodarstva v Jugoslaviji se je gospodarski razvoj Celja upočasnil in posledično se je začel postopen zaton nekdaj mogočne celjske industrije, ki se je nadaljeval vse do srede 90. let 20. stoletja. Nov družbeni model vodenja podjetij je le ta naredil nekonkurenčno na evropskem trgu, državo je zajela inflacija, imeli smo tudi pomankanje življenjskih dobrin. Konec 80-ih let se je Celje začelo vse bolj soočati tudi z okoljskimi posledicami industrializacije. Celjska industrija ima svoje korenine že v sredini 19. stoletja. Svoj veliki razvoj pa je začela v začetku 20. stoletja. Prvi zametki oziroma prvi pogoj za razvoj celjske industrije so bili trije. Železniška povezava, to se pravi sredi stoletja je k nam prisopihal z južno železnico prvi vlak. Vlak je bil tesno povezan z bližino zasavskih premogovnikov, kjer je bila ki so ponujali energijo za zagon proizvodnje in pa Celje svojo podeželsko okolico je imelo ogromno poceni delovne sile, ki je zlahka prišla v mesto in se zaposlila v novih podjetjih. Najstarejše, še danes delujoče celjsko podjetje je bila Zlatarna Celje, ki se je razvila iz obrtne delavnice leta 1844.
6 let kasneje pa je bila že ustanovljena železarna v Štorah. Zelo pomemben menik v razvoju celjske industrije pa predstavljata tudi cinkarna in pa Vesnova tovarna emajlirane posode v Gabarjah. Industrija v Celju je tudi po drugi svetovni vojni obdržala svoj primat v celjskem gospodarstvu. Za razliko od samega središča mesta, namreč celjska industrija po koncu vojne ni utrpela neke materialne škode, saj sta bila v bombardiranjih porušena le dva industrijska objekta. Celjska podjetja so proizvodno tako lahko nadaljevala že takoj po vojni. Prva leta povojnega poslovanja so zaznamovale zaplembe, razlastitve in podržavljanje podjetij. Podržavljena podjetja so dobila nova imena, tako je bila simbolično prekinjena kontinuiteta s predvojnimi podjetji, da bi pa država dvignila storilnost in odnos do dela zaposlenih, so zaposlene spodbujali k udarniškemu delu po zgledu bosanskega rudarja Alije Sirotanoviča. Mladi so pri obnovi države in gospodarstva sodelovali v delovnih brigadah, udarniki in brigadiri za svoje nadpovprečno opravljeno delo niso bili plačani, so pa uživali določene ugodnosti. Prav tako so lahko udarniške nazive dobili delovni kolektivi v podjetjih. Prva leta po drugi svetovni vojni je bila industrializacija Celja v zvezni in republiški domeni. Država pa je spodbujala predvsem tako imenovano težko industrijo, kot je bila metalurgija, kemična, kovinska in pa tekstilna industrija. Leta 1950 je z uvedbo delavskega samoupravljanja vodenje podjetij formalno pravno prišlo iz državnih oblasti na delavske svete in upravne odbore, katerih predstavniki so bili izvoljeni iz vrst zaposlenih v podjetji. Prvi delavski svet v Celju so novembra 1961 izvolili v tovarni emaljirane posode in predstavnike delavskega sveta vidimo tukaj na tele fotografiji. V začetku 60-ih let se je gospodarska rast ustavila in država je zašla v krizo. Industrijska proizvodnja je začela zaostajati za načrtovanimi plani, produktivnost delavcev pa je padala. Zaradi nizke gospodarske rasti tudi ni bilo več svežega kapitala za nove investicije. Kljub slabim gospodarskim kazalcem sta se v tem času poraba in življenjski standard prebivalstva še vedno povečevala. Država se je zaradi navedenih nesorazmerij med proizvodnjo dobri na eni strani in potrošnjo na drugi, gospodarske krize lotevala z različnimi reformami, od katerih pa nobena ni bila resnično uspešna. Ena od njih je bila tudi reforma leta 1973, po katerih so podjetja preoblikovali v temeljne organizacije združenega dela ali tozde. Takšna upravna razdrobitev je povečala stroške dela in skupaj z novo kadrovsko politiko še poglobila krizo, ki je najbolj prizadela prav industrijo. Delavsko samoupravljanje in dogovorna ekonomija sta se v podjetjih ohranila vse do konca 80-ih let 20. stoletja, ko je s postopnim razpadom Jugoslavije razpadala tudi njena družbena gospodarska ureditev. Država je skrbela, da je imel vsak državljan pravico do dela. Zaradi principa polne zaposlenosti so se celjska, industrijska in gradbena podjetja soočala s prevelikim številom zaposlenih. Od konca 60-ih do sredine 70-ih let se je število zaposlenih v celjskih podjetjih povečalo kar za 5500 delavcev. Slabo polovico zaposlenih v industriji pa so predstavljali le polkvalificirani ali nekvalificirani delavci. Celjska podjetja so kljub izgubom najemala kredite in gradila nove proizvodne obrate. Največji med njimi so bili tovarna kotlov in tovarna vrodi v EMO, tovarna kopirnega papirja v Aeru in valjarna v Cinkarni. Vsa našteta podjetja so se soočala z velikimi izgubami, nezadovoljstvom zaposlenih in stavkami oziroma tako imenovanimi prekinitvami dela. Konec 80-ih let je celjska industrija zaradi poglobljene gospodarske krize
in političnih težav, ki jih je prinesel postopen razpad Jugoslavije, doživela svoje najtežje obdobje. Podjetja so zaradi izgub tržišča in zastarelosti proizvodnje zašla v stečaj in likvidacijo, ki jim je v začetku 90-ih let sledilo lastninjenje podjetij. Prvo celjsko podjetje, ki je že leta 1987 doseglo stečaj, je bilo Lik Savinja. Na to pa so mu sledila še mnoga druga znana in nekoč uveljavljena podjetja. Število delovnih mest v celjski industriji in gradbeništvu se je od konca 70-ih let pa do sredine 90-ih let prepolovilo. Sedaj pa prehajamo na drugi del predavanja oziroma drugi del prvotne razstave, v katerem vam bomo predstavili izbrana celjska industrijska podjetja. Prvo takšnih je Emo Celje, ki se ga vsi še dobro spominjamo, predvsem pa se spominjamo njegovih izdelkov. Tovarna emaljirane posode Celje je ena najstarejših tovarn v Celju in je bila ustanovljena 1894. Ustanovil jo je takratni lastnik Adolf Westen. Sprva je bila to majhna delavnica za izdelavo emaljirane posode, ki pa se je postopno širila in razvila v ogromno podjetje za izdelavo emaljirane, brušene in pocinkane posode. Podjetje je s svojimi blagovnimi znamkami, kot so Ideal in Eterna, se zapisalo v zgodovino. Družina Westen je bila lastnica podjetja in je v letih pred drugo svetovno vojno razširila nabor izdelkov in posodobila njihovo proizvodnjo. Tako je tovarna leta 1939 zaposlovala kar 1277 delavcev in bila eno najsodobneje opremljenih podjetij te vrste v Evropi. Po drugi svetovni vojni je podjetje prišlo v državno last in se leta 1946 preimenovalo v tovarno emaljirane posode ali krajše TEP, leta 1965 pa v Emo Celje, kot ga poznamo vsi še do danes. Podjetje je nenehno skrbelo za razvoj izdelkov in v ta namen so celo ustanovili svoj razvojni inštitut Emajl. Osrednji del proizvodnje je vse skozi predstavljala emaljirana posoda, izdelovali pa so tudi kotle in peči za centralno ogrevanje, radiatorje, umivalnike, kopalne kadi, izdelke za avtomobilsko industrijo, od leta 1971 pa tudi kontejnerje, jeklenke za plin, posode za smeti in kovinske garderobne omare. Leta 1984 so posodobili proizvodno emaljirane posode in postali so ena največjih evropskih tovarn te vrste. Tukaj se lahko še malo stavimo pri nekaterih izdelkih te tovarne. Vsi se spomnimo, pa mislim, da ga še dan danes tudi izdelujejo, znameniti sokovnik na paro. V spominu imamo različne vrste emaljirane posode. Prava legenda je pa bil ekonom lonec Ema Celje, ki je bil v času, ko je prišel na trg, tako zelo zaželjen in popularen, da so njihov nabavo ekonom lonca v delu leta 1963 primerjali z naročanjem na avto. Tukaj vidimo eno zanimivo karikaturo. V levi vrsti stojijo ljudje, ki se čakajo, da bodo naročili svoj avto. V desni vrsti pa ljudje čakajo, da bodo prišli do emoskega ekonom lonca. Da se od posode še malo spomnimo ostalih izdelkov. Vsi smo kdaj videli trajno gorečo peč iz Ema, kotliče za vodo in pa seveda celične jeklene radiatorje. Naslednje takšno veliko in znano podjetje pa je bila Cinkarna Celje. Preden začnem z njeno zgodovino, bi rada povedala eno tako zanimivost.
Cinkarna Celje je še dan danes v državni lasti. Od časa do časa pridejo v medije špekulacije, da naj bi država svoj delež v njej prodala. In če vam povem to zanimivost, da je cinkarna od svoje ustanovitve leta 1873 pa vse do danes bila vse skozi v državni lasti vsakokratne države na tem ozemlju. Se pravi, da je to eno strateško pomembno podjetje. Kot sem že rekla, cinkarno je ustanovila leta 1873 v Gabrjah takratna država. Imenovala se je topilnica surovega cinka. V njej so topili cink, ki so ga pridobivali iz Mežice, Rablja in pa Pliberka. Malo so proizvodnjo razširili še z valjarno cinka in obratom za proizvodnjo žveplene kisline. Po prvi svetovni vojni je podjetje proizvodno ponovno razširilo in posodobilo. V času med obema vojnama so v cinkarni tako proizvajali pocinkano pločevino, modro galico, cinkov oksid, litopon, ultramarin, cinkov prah, žvepleno kislino. Surovine pa so izvažali iz Nemčije, Avstrije in Češko-Slovaške. Med drugo svetovno vojno je tovarna delovala v polnem obsegu in nepoškodovana dočakala konec vojne. Tudi po drugi svetovni vojni je cinkarna ostala podjetje splošnega državnega pomena. Z gradnjo novih obratov so razširili in povečali proizvodnjo svojih izdelkov. Leta 1953 se je po večkratnih združitvah in razdružitvah cinkarna dokončno združila s tovarno za proizvodnjo kemičnih izdelkov Celje in nastalo je novo podjetje z imenom Cinkarna metalurško-kemična industrija Celje. Leta 1961 pa so se pridružili še tovarna organskih barvil in kemična industrija Mozirja. S priključitvami drugih podjetij se je cinkarna preobrazila iz metalurškega v metalurško-kemično podjetje. Po združitvi je v 60-ih letih cinkarna zaposlovala kar 2000 delavcev. Leta 1970 so zaradi nerentabilnosti in konkurence ostalih jugoslovanskih podjetij ukinili metalurško pridobivanje cinka, še naprej pa so predelovali cink in izdelovali tiskarske plošče. Proizvodnjo so preusmerili v proizvodnjo titanovega belila, pigmentov, soli, organskih barv in zemeljskih barv, gradbenih mas, grafičnega materiala za potrebe tiskarstva, umetnih gnojil in ostalih izdelkov za potrebe kmetijstva. Tukaj še vidimo nekaj reklam za kmetijske izdelke za škropiva. Kot slednja je pa takšen celjski tretji velikan z področja kovinsko-predelovalne industrije, železarna Štore. Njeni začetki segajo že v letu 1845, ko je ob premogovniku Pečovje nastala kovačnica, 10 let kasneje oziroma 5 let kasneje pa še železarna leta 1850. V drugi polovici 19. stoletja je železarna doživela hiter razvoj in je do konca svetovne vojne postala sodoben metalurški obrat za proizvodnjo trgovskega železa. Jeklene litine in strojnih delov izdelovali pa so tudi kmetijske stroje. V času druge svetovne vojne železarna ni delovala, saj je takratna oblast njeno proizvodnjo zaustavila. Proizvodnjo pa so ponovno zagnali po vojni, ko je podjetje prišlo v državno last. Proizvodnjo so razširili na izdelavo specialnih jekel, valjev za industrijo, odlitkov za motorno industrijo in ladjedelništvo ter predelavo valjenih izdelkov v končne produkte. Konec 60-ih let se je del njene proizvodnje preselil na novo lokacijo, tako imenovano industrijsko cono Štore 2, kjer so nastale nova livarna, valjarna in pa jeklarna. Med leti 1978 in 85 so v navezi s podjetjem Fiat izdelovali celo traktorje, vendar so bili zaradi nerentabilnosti primorani njihovo proizvodnjo ukiniti. Konec 80-ih let so prenehali pridobivati surovo železo in so svojo proizvodnjo preusmerili v izdelavo valjenih izdelkov. Vrhunec
je železarna Štore doživela leta 1984, ko je bilo v njej zaposlenih kar 3673 ljudi. Konec 80-ih let je železarna kot mnoga druga celjska in tudi slovenska podjetja prešla v gospodarske težave. V 90-ih letih pa so iz nje izšla samostojna podjetja, od katerih 4 uspešno delujejo še danes. Iz težke kovinske industrije prehajamo na zlatarstvo. Zlatarna Celje je bila vse skozi eno največjih in najbolj prepoznavnih zlatarskih podjetij, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v takratni Jugoslaviji in Evropi. Njeni začetki pa segajo v leto 1844, ko so takratni lastniki odprli prvo zlatarsko delavnico v Celju, ki pa je 40 let kasneje že prešla v obrtniške okvirje in je z imenom prva štajerska draguljarska tovarna leta 1925 že zaposlovala več kot 100 zaposlenih. Izdelovali so nakit, jedilni pribor in ostale zlatarske izdelke. V času pred drugo svetovno vojno so bili že takrat največje zlatarsko podjetje v Jugoslaviji in eno večjih v Evropi. Po drugi svetovni vojni pa so zlatarni priključili še ostale zlatarske delavnice v Celju in leta 1950 družbo preimenovali v Zlatarno Celje. Poleg zlatarskih izdelkov so izdelovali tudi ure, srebrni in srebrni jedilni pribor. Leta 1968 se je zlatarna iz prvotnih prostorov v Gabrjah preselila v tovarniške objekte na Kersnikovi ulici. Pod okrilje Zlatarne Celje so leta 1970 priključili še Zlatarno Trbovlje, Ljubljanski atelje in Aurocent ter Auro. Nastalo je največje zlatarsko podjetje v Jugoslaviji, 450 zaposlenimi in 24 trgovinami po celotni takratni državi. Za izvirnost in kakovost ter modern dizajn svojega nakita so prejeli številna priznanja ter se uveljavili na vseh svetovnih trgih. Po letu 1991 je zlatarna zaradi razpada Jugoslavije utrpela hudo izgubo tržišča, ki je sledil velik padec prodaje in s tem tudi proizvodnje nakita. Tukaj smo videli nekaj primerkov nakita in proizvodnje le tega v zlatarni. Rada bi vas pa še posebej opozorila na zimske olimpijske igre v Sarajevu leta 1984, za katera so proizvajala svoje izdelke mnoga celjska podjetja, med njimi tudi Zlatarna Celje z odličji in pa Toper, ki je izdeloval oblačila za takratne reprezentance, ki so nastopale na olimpijskih igrah. Sedaj pa prehajamo na naslednje podjetje, to je Aero. Aero ima svoje korenine že v letu 1922, ko je bila na današnji Kocenovi ulici ustanovljena podružnica češkega podjetja anilinskih barov in kemičnih izdelkov William Braus. Po drugi svetovni vojni so podjetje preimenovali v tovarno tekstilnih barov Celje leta 1947, pa v Aero tovarno barvil Celje. Ime Aero je tovarna dobila po svojem najbolj znanem izdelku indiko v papirju Aero, ki ga lahko vidite tudi tukaj na predstavitvi. Razen slednjega pa je Aero proizvajal tudi več kemijskih, pisarniških in šolskih potrebščin, kot so pisalni trakovi, lepilni trakovi z imenom selotape, barve, samolepilni papir in še kaj. V 60-ih letih 20. stoletja je Aero svoje proizvodne prostore iz Kocenove ulice v središču mesta preselil na Ipovčevo ulico. Aero pa se je v letih 1979 do 1990 pridružilo tudi grafično podjetje Cetis. Že prej sem omenila blagovno znamko in pa tovarno Toper. Sedaj bom pa še povedala nekaj več zanimivih informacij o tem podjetju. Tekstilno podjetje Toper je bilo ustanovljeno takoj po koncu druge svetovne vojne,
združitvijo med vojno ustanovljene tovarne gumijastih izdelkov v Zavodni in tekstilnega podjetja Hildo na Hudini. Podjetje je imelo svoj sedež in šivalnico v nekdani tekstilni tovarni Elka v Zavodni. Sprva se je imenovalo Celjska tovarna perila, nato pa so ga leta 1948 preimenovali v tovarno perila, konfekcije, prešitih odej in pletenin Celje ali skrajšano tope. Sredi 50-ih let so v tovarni uvedli način dela po tekočem traku, podjetje pa se je v naslednjih letih hitro razvijalo in svojimi izdelki spretno prilagajalo trgu in modnim smernicam ter tako postalo ena najprepoznavnejših blagovnih znamk. Izdelovali so moško in žensko perilo, športno konfekcijo, uniforme, zaščitne obleke in srajce. Svoje izdelke pa so prodajali predvsem na tuja tržišča v Zvezno republiko Nemčijo, Nizozemsko, Švico, Veliko Britanijo, Italijo in Kitajsko. V začetku 80-ih let so se osredotočili na šivanje športnih oblačil, po katerih so bili tudi najbolj znani, srajc, bluz in spalnih srajc. Poleg tovarne Celje in v Celju in njenih podružnic v Sloveniji pa so ustanovili še podružnico Top Sport v avstrijskem Pliberku, kjer so izdelovali športne rokavice za avstrijski trg. Njihova oblačila so nosili najuspešnejši slovenski športniki tistega časa, kot sta bila Boris Strel in Bojan Križaj. Tukaj pa vidimo, da je reklamo za Toprova alpinistična in planinska oblačila delal tudi znani celjski oziroma laški alpinist Franček Knez. Na olimpijskih igrah v Sarajevu leta 1984 je Toprova športna oblačila nosilo kar 10 svetovnih reprezentanc, vendar nažalost ne jugoslovanska, so pa druge, predvsem vzhodnoevropske reprezentance nosile Toprova oblačila. V času največjega razcveta sredi 70-ih let prejšnjega stoletja je imelo podjetje kar 1200 zaposlenih, a je zaradi finančnih težav v naslednjem desetletju leta 1992 doživelo stečaj. Naslednji tekstilni velikan pa je bila Metka. Njeni začetki segajo vse v leto 1929, ko je Henrik Weinberger skupaj s celjsko posojilnico ustanovil mehanično tkalnico in barvarno Metka. V tovarni so tkali različne bombažne tkanine za tekstil. Podjetje se je hitro širilo in že v predvojnem času zaposlovalo 178 delavcev. Po drugi svetovni vojni pa je takratna oblast tkalnico združila s podjetjem Bergman in drug in jo preimenovala v mehanično tkalnico Metka Celja. Izdelovali so hlačevino, popeline za spodnje perilo, ženske modne tkanine, tkanine za posteljnino, moška vrhnja oblačila in blago za delovne obleke. S posodobitvijo je Metka postala ena vodilnih proizvajalcev posteljnih in modnih tkanin v Jugoslaviji. Večino svojih izdelkov so izdelovali za tuji trg. Podjetje je imelo konec 70-ih let kar 1000 zaposlenih. Kljub modernizaciji pa je podjetje v 80-ih letih zašlo v krizo, ki je počasi privedla do njegovega stečaja leta 1993. Dediščina celjskih industrijskih podjetij pa niso samo njihovi izdelki, ampak tudi njihova industrijska glasila. Dan danes ni več tako pogosto, da bi podjetja imela svoje časopise. Takrat je pa imelo praktično skoraj, da vsako celjsko večje podjetje tudi svoje industrijsko glasilo. Sprva so imela ta industrijska glasila predvsem nek strokovni namen, da so svoje zaposlene seznanjala z novosti v stroki, v načinu proizvodnje in tako naprej. Kasneje pa so počasi prešla v prava časopisa nekih mest v malem. Tukaj vidimo nekaj naslovnic celjskih industrijskih podjetij, drugače pa je v letih 1945 do 1991 v Celju izhajalo kar
več kot 40 industrijskih glasil. V teh industrijskih glasilih so pisali pravzaprav vsem, kar se je dogajalo v oživljenju tovarne in njegovih delavcev. Saj so pod okrilja tovarne spadala različna društva, kjer so skrbeli za kvalitetno preživljanje prostega časa zaposlenih in njihovih družin. V sklopu tovarne ali pod njenim pokroviteljstvom so tudi delovale zdravstvene ambulante in tako naprej. Večino teh industrijskih glasil oziroma 8 največjih smo v osrednji knjižnici Celje digitalizirali in so javno dostopna na digitalni knjižnici Slovenije ali Dlibu. Kadar boste imeli kakšnih nekaj minut časa, se lahko obiščete to spletno stran, poiščete industrijska glasila, ki jih je zanjo prispevala naša knjižnica. Zelo koristna je tudi informacija, da se da po teh digitalnih kopijah iskati po polnem tekstu, tako boste morda z neveliko truda našli kakšen lasten prispevek, ki ste ga nekoč objavili, ali pa je bilo pisano o vas ali kakšnem znamenitem, zanimivem dogodku, ki se je zgodil v celjskih tovarnah. Torej, vabljeni na digitalno knjižnico, da boste lahko prebirali ta celjska glasila industrijskih podjetij. Kot sem že omenila prej, so podjetja celjska zelo skrbela za svoje zaposlene, za njihovo zdravstveno varstvo, izobraževanje in tako naprej. In eden takšnih svetlih primerov je bilo podjetje Emo Celje, ki pa ima svojo dediščino, skrbi za predvsem stanovanjsko problematiko svojih zaposlenih že v predvojnem času, saj so nekdani lastniki tovarne družina Vesten praktično zgradili, če bi zdaj tako čist po domače povedala, pol Gabarji. Marsikatera stavba v Gabarjah in njihovi okolici, za katero se sploh ne mislimo, da je nastala že v predvojnem času, je bila zgrajena predvsem za stanovanjske potrebe zaposlenih v tovarni emajlirane posode. Ta tradicija pa se je nadaljevala tudi v povojnem času. Tako je takrat pod okriljem Ema Celje spadala zelo razvita društvena dejavnost in skrb za preživljanje prostega časa zaposlenih in njihovih družin. V sklopu tovarne ali pod njenim pokroviteljstvom so delovala številna društva z področja športa, kulture in tehnike. Podjetje je imelo svojo ambulanto splošne in dentalne medicine ter celo ginekološko ambulanto. Za potrebe zaposlenih so gradili stanovanja in počitniške domove. Zanje so organizirali različna izobraževanja, podeljevali kadrovske štipendije in tako razvijali mlade kadre. Leta 1974 je imel Emo v lasti kar 750 stanovanj in počitniške domove na Golteh, v Crikvenici, Logarski dolini ter Mučeniški dragi. Tukaj vidimo, kako je podjetje sredi 70-ih let priredilo koncert za svoje zaposlene. Vsi še danes poznamo montažne bloke na otoku, katerih velik del je bil namenjen tudi zaposlenim v tovarni emajlirane posode. Emo pa je bil zelo znan tudi po svojih društvih. Eno takšno zelo zanimivo je bilo društvo Ljudska tehnika, ki je skrbelo za izobraževanje in vzgojo tehnične kulture, predvsem med mladimi. Tukaj so se lahko mladi zaposleni razvijali svoje tehnično znanje z različnih področji, nastal je marsikateri izum in prototip novega izdelka, ki so ga kasneje lahko uporabili tudi v sami proizvodnji v tovarni. Tukaj vidimo en članek o razvoju ljudske tehnike in spodaj je ena takšna fotografija operacijske mize. V društvu Ljudska tehnika so namreč razvili v začetku 50-ih let operacijske mize, ki so jih potem uporabljali v bolnišnicah po državi.
Znani pa so bili tudi po razvoju predvsem drugih zdravstvenih pripomočkov, kot so bili različni fizioterapevtski aparati. Znan pa je bil tudi njihov fotokino klub oziroma krožek. Tukaj lahko povem eno zanimivost, da so leta, mislim, da 64, 61, tam nekje, posneli prvi domači celjski film v barvah o življenju v tovarni Emo. Film je trajal dobre pol ure, posneli pa so ga v sodelovanju z celjskim gledališčem. Kot sem že prej omenila, pa so skrbeli tudi za kulturo. Dvakrat mesečno so organizirali kulturne prireditve za svoje zaposlene, imeli pa so tudi svoje klubske prostore, kjer so se lahko ob dobrem pogovoru družili vsi zaposleni, od režijskih delavcev do proizvodnih delavcev v tovarni in razpravljali o mnogih zanimivih rečeh. Seveda so pa imeli tudi svoje počitniške kapacitete. Članek na levi govori o počitniškem domu v Močeniški Dragi za zaposlene EMA. Verjamem, da se vam je ob tem predavanju porodila marsikatera ideja, mogoče vam je prišel na misel marsikater zanimiv spomin, zanimiva zgodba, prigoda iz teh časov. Mogoče ste kateri od teh, ki nas danes poslušate, tudi bili zaposleni v katerem od teh podjetij. Če bi želeli te zgodbe, te spomine deliti z nami, vas vabim, da nas kontaktirate. Tukaj imate mojo telefonsko številko in pa elektronski naslov. Lahko se dogovorimo za termin. Prišli boste v knjižnico, nam pokazali mogoče svoj slikovni material, kakšne članke, kakšne predmete, fotografije, karkoli, kar vas veže na vaše spomine in pa seveda kontekst teh reči, vaše zgodbe o življenju v nekdanjih celjskih industrijskih podjetij. Mi vas bomo poslušali, si vaše zgodbe ali spomine zapisali, digitalizirali prinešeno gradivo in z vašo privolitvijo ga bomo potem kasneje objavili na portalu, domoznanskem portalu Kamra, tako da ukolikor želite svoje, verjamem, da zelo pestre in zanimive spomine deliti z nami, vas vabim, da nas kontaktirate in obiščete. Do takrat pa en prav lep pozdrav. Ja, Alenki, smo hvaležni za tole odlično predavanje. Jaz bi ponovil njeno povabilo, če imate kakšne spomine, dajte se oglasiti na domoznanski oddelek, vas bodo veseli, vsakega novega gradiva, vsakega novega spomina smo veseli. Jaz pa samo še napovem naslednje druženje, in sicer že v četrtek se bomo spet družili spletno v okviru Univerze za tretje življenjsko obdobje. Namreč tečaj angleškega jezika, ki ga mentorira gospod Tadej Sternat, je bil eden od redkih, ki je v tem karantenskem obdobju tudi deloval skozi vse študijsko leto. In udeleženci tečaja so pripravili en simpatičen projekt, predstavljali so svoje junake. Mi smo ta njihova pisma oziroma opise predali dijakom umetniških oddelkov na gimnaziji Celje Center, ki so pod mentorstvom Andreja Đakušić napravili ilustracije. In 15. aprila odpiramo plakatno razstavo v predverju knjižnice, hkrati pa ob 17. uri v živo na Facebooku Univerze za tretje življenjsko obdobje pripravljamo čisto pravi angleški literarni večer, posvečen vsem junakom, ki so zaznamovali naše udeležence. Tako da bodite z nami in se vidimo v četrtek ob 17. uri na Facebooku srednje knjižni, se upravičujem, Univerze za tretje življenjsko obdobje. Razstava bo pa na ogledu v predverju. Lepo se imejte. Čau.